V zvezi z domnevno spornim poslovanjem predsednika vlade Goloba v podjetju GEN-I, zasebnem podjetju Star Solar, ki od nedavnega pripada njemu, ter spornem financiranju stranke Gibanje Svoboda, se končno nekaj premika. Državni zbor je na zahtevo državnega sveta odredil parlamentarno preiskavo domnevnih zlorab pri poslovanju podjetij GEN-I in Star Solar ter financiranju stranke Gibanje Svoboda. Zanima nas, kje je končal denar, ki ga je GEN-I pod vodstvom Roberta Goloba nakazoval v tujino. Kje je končal denar, ki ga je Robert Golob nakazoval podjetju Martina Berišaja? Čigava finančna mula je bil Martin Berišaj? Ali je denar pripeljal nazaj v Slovenijo? Ali je šla ta gotovina za Roberta Goloba in njegovo kompanijo? Ali ste svoje plakate, ki ste jih limali aprila 2022, plačevali s tem denarjem? Ali je bil finančna mula samo Martin Berišaj, ali je bila finančna mula tudi Vesna Vuković? Prej sem govoril, da zaston kosila ni. Žiga Debeljak je iz Gorenja nakazal 70 000 evrov podjetju Vesni Vuković. Po volitvah ste ga dali za šefa SDH-ja. Klemen Boštjančič je podjetju Vesne Vuković nakazal 37 000 evrov. Po volitvah je minister za finance. Vesna Vuković, ki je vodila te finančne operacije, je firmo prepisala na koga? Na soseda od Primoža Cirmana. Vesna Vuković je bila nagrajena s funkcijo, ki je bila takrat ena glavnih operativnih funkcij v državi. Generalna sekretarka največje vladne stranke. Primož Cirman, njegovo ženo ste dali za šefico Ukoma. Tomaž Modic dobiva poleg verjetno redne plače od Martina Odlaska še koliko? Jurja 500 na mesec strani državnega zbora, ker ste mu vi to uredili, ker sodeluje v preiskovalni komisiji. Max Helbel, oba zakonca lepo nagrajena. Ena gospa je generalna, žena je generalna sekretarka vlade, mož je direktor GEN-I-ja. Kakšno ceno, kakšen račun je bilo potrebno plačati? Niki Kovač, kaj je zahtevala? Javni interes je, da državljanke in državljani izvedo, ali imamo na položaju predsednika vlade osebo, ki je kradla denar iz državne firme za financiranje svojih lastnih potreb, svoje stranke in pa njene politične kampanje. Jaz mislim, da si odgovor na to vprašanje Slovenke in Slovenci zaslužimo. In kako drugače ga bomo dobili, kot pa preko parlamentarne preiskovalne komisije. Poleg poslancev SDS so podporo pri ustanovitvi komisije in aktivnem sodelovanju v njej napovedali tudi v opozicijski NSI. Dr. Golob je bil na sejo Komisije za nadzor javnih financ povabljen kar trikrat. Tudi na preiskovalno komisijo o domnevnem vplivanju na policijo še ni prišel pojasniti hudih očitkov. Enako tudi ne na KNOVS. Upravičeno se sprašujemo, ali se predsednik vlade sej nadzornih parlamentarnih komisij ne udeležuje zato, ker se boji neprijetnih vprašanj. Ali pa morda še huje, da bi resnica prišla na dan. V bran Golobu je seveda stopil vodja poslanske skupine Svoboda Borut Sajovic, ker proti argumentov ni imel, je dejal, da je namen politično obračunavanje s konkurenco, ki jo je premagala na volitvah. Zloraba inštituta parlamentarne preiskave je zgolj naslednji korak v boju za oblast. Stranka SDS ne razume, da ravno tovrstne poteze zbujajo med državljankami in državljani odpor, ki vedno znova kulminira v njihovem volilnem porazu po čisto vsaki vladi, ki so jo vodili. Njegovim trditvam se pridružujejo tudi v Levici. Vidimo predvsem to zahtevo za odreditev parlamentarne preiskave kot politično zlorabo. Zelo očitno in zelo jasno je, da gre za sredstvo, ki ga uporablja stranka SDS, zato da preko državnega sveta pripelje v državni zbor nekaj, kar jim tle notri očitno ni uspelo ali pa niso želeli, in iz tega vidika je to navadna zloraba in pri taki zlorabi seveda
je zelo težko resno sodelovati. Da je parlamentarna preiskovalna komisija naredila veliko paniko v vladajoči stranki, glede na to, da poslanci koalicije govorijo o zlorabi, pa je opozoril poslanec Mahnič. Jaz nisem govoril o zlorabi, ko se je ustanavljala preiskovalna komisija, ki preiskuje stranko SDS. Vi govorite o zlorabi, ko se ustanavlja preiskovalna komisija, ki bo preiskovala Gibanje Svobodo. Kaj skrivate? Česa se bojite? Kakšne nečedne posle ste opravljali? Za katere nečedne posle veste? Veste samo za njih ali ste tudi sodelovali pri njih? Korupcija in netransparentnost se, kot kaže, dogajata z vednostjo koalicijskih poslancev. Ali bo naposled razjasneno ravnanje Goloba? Kot je zaključil Mahnič, kdor ščiti mafijo, je tudi sam del mafije.